Moje ime je Marko Jug, sem travmatolog, novo izvoljeni predstavnik zdravnikov v svet zavoda kliničnega centra. Klinični center je eden temeljnih stebrov slovenskega zdravstva, ampak predvsem je vrhunska ustanova v našem prostoru, ki mora zagotavljati vrhunsko in dostopno storitev, ne glede na okoliščine. Zato se bom v svetu zavoda zavzemal, da se čim prej izvedejo vsi tekoči projekti, kot so DTS, nove operacijske, prenova intenzivnih enot, prenova infekcijske klinike, predvsem pa, da se vloži veliko truda v zagotavljanje, zadrževanje in pridobivanje novega kadra, kar bo nujno potrebno, da odpravimo zaostanke, ki bodo posledice COVID-a. COVID je globoko zarezal v zdravstvo in klinični center, ampak prepričan sem, da z dobro organizacijo, dobrimi projekti in pridobivanjem sredstev iz EU lahko iz te krize izstopimo močnejši, boljši in bolj dostopni. In to bo naš cilj, zato se bomo zavzemali vsi zaposleni.